Pličko ni. Pličko? Ne, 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 ne. Zdejšnji. A ja, zdejšnji. Spoštovani gledalci in gledalke, spoštovanja gostja, gospa Alenka Bratušek, lep dober večer. Kot običajno bomo začeli s kratko biografsko skico. V vašem primeru skico zadnjih dveh let na političnem parketu. Poglejmo, kakšni ste bili ti vaši leti nevarnega življenja. Poročilo KPK-ja, ki je odneslo Janeza Janšo z premijerskega položaja, Zorana Jankoviča pa zamrznilo kot predsednika Pozitivne Slovenije v kombinaciji z 20 tisoč vstajniki na ulicah. To so bile na začetku leta 2013 okoliščine, ki so poslanko Pozitivne Slovenije, nekdanjo vodjo direktorata za proračun Ministrstva za finance, diplomirano inženirko tekstilstva in magistro menedžmenta izstrelile v jedro slovenske politične orbite. Kakšno uro pred to primo predajo sem poklical tudi gospoda Jankoviča, njemu sem čestital, da mu je po enem letu uspelo sestaviti vlado. Dejal je, da ima smisel za humor, kakorkoli. Res je, pomirila je strasti, sestavila vlado, preprečila prihod Evropske trojke in stabilizirala bančni sistem, a tudi rekordno zadolžila državo. Še bolj usoden je bil seznam 15 državnih podjetij za prodajo. Jankovič je spet rinil za krmilo. Predvsem sem proti politiki Alenke Bratušek in njeni razprodaji državnega premoženja. Usoda Bratuškove v stranki, katere predsednica ni postala nikoli, je bila zapečatena. Enako je veljalo za njeno vlado. Ne samo, da je bila prva ženska v vročem stolčku predsednice vlade, bila je tudi prva premijejka, ki je odstopila. Meni je bila najbolj všeč ta njena sposobnost, da je v letu dni s tem timom dobro delala, ki je imela, za katerega vemo, da je bil zelo različen. Ustanovila je in po sebi imenovala zavezništvo AB. V času volilne kampanje je privatizacijo taktično-praktično za hip ustavila. Moja dolžnost je zaščititi premoženje državljanov in to je bilo edino vodilo, ki smo ga pri tem imeli. Tako je govorila med tem, ko si je tlakovala pot v državni zbor. Po vstopu vanj se je prodaja kakopak nadaljevala. Tega Brusel ni spregledal. Tako je na eni od zadnjih sej vlade za komisarko predlagala kar samo sebe. Jean-Claude Juncker, mediji so ga včasih imenovali tudi gospod davčna oaza, jo je nagradil s položajem podpredsednice Evropske komisije za energetiko, resorjem, v katerem se obrača polovica evropskega proračuna. Najvišji položaj, ki je bil kadarkoli ponujen Slovenki, jo je ponesel v višave. Toda pristanek v Evropskem parlamentu je bil trd. We are looking here for a vice president who is also taking an initiative and is being strong. And I really urge you to be a bit more precise on what you want instead of always explaining the general situation, which we all know is difficult, but the world is difficult. Po polomiji na zaslišanju so ji evroposlanci prižgali rdečo luč. Predala se je šele dan pozneje in od kandidature odstopila z grenkim spoznanjem, da je bil recept za njeno diskreditacijo spisan doma. Besede opozicijskega prvaka Janeza Janše, ki je ob imenovanju Bratuškove čivknil, da bo trajanje njenega mandata premo sorazmerno dolžini njenega krila, so bile mačistične, vendar v nečem točne. Le dobri dve leti dejanskih političnih izkušenj
in ne njeno krilo, sta bili absolutno prekratko obdobje, da bi uspešno shodila tudi na evropskem parketu. V času vaše bruseljske zgodbe smo se Slovenci kot narod kar nekako poenotili. Žal samo, kot je takrat zapisal Dragan Petrovec v nasladi, s katero smo spremljali poraz naše kandidatke. Kako ste vi to takrat doživljali? Ja, bom rekla, na žalost je to, kar ste povedala, resnica. Slovenci so se, ali pa mogoče ste jih mediji poenotili pri tem, da je pomembno, da sama ne postanem komisarka. To je bilo edino vodilo, ne glede na to, kaj bi država s tem položajem dobila. Jaz sem še vedno prepričana, da je v tej zgodbi največ izgubila Slovenija. Jaz sem malenka, ostala bo malenka brez tega komisarstva. Državi kot državi je pa vprašanje, če bo še kdaj ponujena priložnost imeti podpredsednico ali podpredsednika Evropske komisije. No, pa kako pa je Alenka doživljala ta poraz? Takrat so mediji, čeprav, ko govorite o medijih, za medije vendarle vedno nekdo, ki nekaj reče, ki nekaj sprovocira. Kako je Alenka doživljala vse te očitke, da je osramotila državo, da je škodila državi? Mislim, to so izredno hude stvari. To ni verjetno enostavno prenesti. Kako ste si zgradili ta obrambni zid, da se vas to ni dotaknilo? Ali se vas ne, je? Ne, sej, kdo pa pravi, da se me ni dotaknilo? In predvsem si očitam, da se je dotaknilo tudi mojih najbližjih. Jaz sem se pravzaprav sama odločila za to zgodbo, da stopim v to zgodbo in moram to prenesti. Družina je pa tista, ki se za to ni odločila, pa je vseeno mogla prenašati stvari, ki jih je poslušala po televiziji. Konec koncev se je ta zgodba začela s tem, da ne bi se sama predlagala za slovensko komisarko, ne bi bilo to sporno. Celo protikorupcijska komisija je ugotovila, da to ni sporno. Čeprav se nisem, da bi se lahko sama predlagala in da seveda ni tle nobene korupcijske zgodbe, to izhaja iz poročila, ki ga je objavila, pa ga je zdaj ta protikorupcijska komisija morala umakniti. Edina stvar, ki mi jo zdaj še očitajo, je to, da ne bi smela o tem seznamu treh kandidatov glasovati, ob tem, da na vladi o tem seznamu sploh nismo glasovali. Glejte, vsaka vlada, vsaka seja vlada obstaja nekje na nekem magnetogramu. Zakaj enostavno tega magnetograma ne predstavite, ne predstavijo javnosti? Verjetno bi to zgodbo na nek način pripeljala do konca, tako ali drugače? Zato, ker sem prepričana, da je prav ne za to sejo ali pa še najmanj za to sejo, ampak za vse ostale, da magnetogrami niso javno dostopni, ker konec koncev se tam pogovarjajo ali pa pogovarjamo stvari, ki ni nujno, da se z vsako podrobnostjo seznani javnost. To je bil edini razlog, da sem sama nasprotovala temu. Skrivam nič in kot vem, se bo zdaj magnetogram razkril in sama osebno nimam popolnoma nobenega problema s tem. Se mi pa zdi prav, da so magnetogrami sej vlad nejavni. No, ker je prav, da se tam pogovarjamo, seveda, oziroma, da se pogovarjajo tako realno, prosto, brez zadržkov. Če bodo vsi magnetogrami ali pa po želji postajali javni, gre potem bodo verjetno samo za tiste, ministri, kjer informacijski pooblaščenec presodi, da vendarle je v koristi javnosti, da se ne vlečejo neke debate, ki lahko škodujejo pravzaprav samo. No, in zdaj bo pač ta magnetogram javen. Kot sem povedala, jaz nimam nobenega problema s tem. Jaz sem vse, kar se je na tisti seji dogajalo, tudi povedala in resnično nimam problemov. Še enkrat, zdi se mi pa prav, da ne velja to za vse magnetograme. Ker če bo tako, bodo verjetno ministri na sejah vlad govorili z nekim zadržkom, če vejo, da stvari lahko prihajajo tudi v javnost, pa ne da karkoli skrivamo ali skrivajo, ne. Ampak preprosto je treba tam igrati na vladi s popolnoma odprtimi kartami in se pogovarjati tako, kot je. In je prav, no, da mogoče vse stvari ne pridejo v javnost. No, ampak takrat, ko naj bi se samo kandidirali, pravite, da se niste in da bo to v kratkem razkrito, takrat ste vendarle imeli še eno možnost. Takrat bi se lahko odločili za pot
kolikor je to morda naivno, idealistično gledanje, za pot skromnosti in bi se trudili svojo stranko poiskati najboljšega možnega kandidata, ki Slovenije na zaslišanje v Bruselj ne bi popeljal vsem bremenom domačega neodobravanja ali pa domače nepodpore. Zakaj tega niste storili? Glejte, enkrat sem že povedala in mogoče je moja napaka ta, da smo odločitev o kandidatu pa kandidatki za slovenskega komisarja prestavili na čas po državnozborskih volitvah. Ocenili smo v takratni koaliciji, da se bomo lažje dogovorili o enem kandidatu in se potem po volitvah izkazalo, da je to pravzaprav še težje. In na koncu je meni kot predsednici vlade, ki sem morala ta postopek nekako pripeljati do konca, ostalo samo to, da skušam dogovoriti, da v Bruselj pač pošljemo več imen, ker naslednja rešitev je bila samo še ena, to je, da ne pošljemo nič, kar si pa država ne bi mogla privoščiti. No, to kandidaturo za bruseljski položaj, za mesto komisarke, ste takrat opravili tako samozavestno, da se je zdelo, kot da ste s bodočim predsednikom komisije Žanom Klodom Junckerjem dogovorjeni. Ste bili dogovorjeni. Drži tista teorija, da naj bi takrat, ko ste mu obljubili podporo, torej desnemu kandidatu za predsednika komisije, da ste se že takrat dogovorili za mesto komisarke oziroma podpredsednice komisije? Glejte, mislim, da sta samo dva predsednika takrat na tistem svetu glasovala proti temu. To je bil gospod Orban, gospod Cameron. Pred evropskimi volitvami so se dogovorili, da bo predsednik Evropske komisije, to so se dogovorile politične stranke pa grupacije v Evropskem parlamentu, da bo predsednik Evropske komisije tisti, ki bo na volitvah zmagal. Gospod Juncker je predstavnik stranke, ki je na evropskih volitvah zmagala, zato je bilo povsem logično, da bo on predsednik komisije. To je pravzaprav vsa zgodba. In tudi o tem, da ga bom kot predsednica slovenske vlade podprla, smo se seveda pogovorili z koalicijskimi strankami v takratni vladi. Ste bili dogovorjeni z Junckerjem za mesto, za visoko mesto podpredsednice komisije oziroma za... Ne, nikakor nisem bila dogovorjena, je pa res, da je vse skozi poudarjal, da bo spremenil organizacijo komisije, da bo določena pooblastila, ki jih ima kot predsednik komisije, prenesel na podpredsednike in da bo mesta podpredsednika dal ljudem iz, bom rekla, relativno visokih funkcij izvršilne veje oblasti. In zdaj ste lahko videli, da so pravzaprav vsi predsedniki vlad, bivši predsedniki vlad, bilo nas je pet, zdaj so ostali štirje, dobili ta podpredsedniška mesta. In prav zaradi te nove organizacije, skratka zaradi večjih pooblastil, ki jih bodo podpredsedniki imeli in seveda s tem tudi bistveno večji vpliv na odločanje o stvareh, prav zaradi tega mislim, da je naša država zgubila veliko. Ste si ogledali zaslišanje Violete Bulc? Se vam je zdela bistveno bolj prepričljiva, bolj neposredna, bolj konkretna, kot pa ste bili vi na vašem zaslišanju? Nisem si ogledala celotnega, ogledala sem si ga deloma. Tudi področje ni enako, tako da se stvari ne da primerjati. Bom čez nekaj časa, zdaj pač še ne morem, si pogledala predvsem še enkrat svoj zagovor in zagovor novega podpredsednika za energetsko unijo in skušala tam ugotoviti, kje sem jaz bila toliko manj konkretna kot on. Kaj vas je v resnici porazilo? Vaša nekonkretnost ali pa recimo slaba pripravljenost? Ali je bilo to dejansko nasprotovanje od doma, metanje polen, ki so prihajala iz Slovenije? Glejte, jaz ne bežim od svoje odgovornosti, nobenega problema, nimam priznati tudi napake, ki jih v življenju naredim in prav gotovo sem tudi v tej zgodbi naredila kakšno napako. Naprimer, če razmišljate zdaj za nazaj? Naprimer ta, da
bi ne glede na priporočila oziroma na svete, ki sem jih dobivala, da ne bom preveč konkretna na tem zagovoru, ker bom lahko pri enem ali drugem odboru naletela na odpor, ker sta bila to dva odbora, en za energetiko in drug za okolje. In na nek način so njihove ambicije ali pa pričakovanja diametralno nasprotna. Seveda, če bi zdaj to ponavljala, bi brezkompromisno povedala, kar mislim, ne bi se ozirala na ta priporočila, da naj pazim, da se ne bom kateremu od teh odborov zamerila in pač povedala, kar sem se v 14 dneh o energetski uniji lahko kar rečem naučila in sem se naučila veliko. No, ta polena iz Slovenije, katero je bilo tisto najmočnejše? V intervju za Sobotno prilogo ste omenjali zgodbo z Jelkom Kacinom. Zakaj je šlo pri tej zgodbi? Pravzaprav me mogoče ta zgodba od vseh polen, ki sem jih dobila iz Slovenije, še najbolj boli. In to zato, ker mi je politična skupina, ki jih pripadam, to je ALDE, na nek način obrnila hrbet. In tako, kot sem že povedala, bom rekla, to ni zraslo na mojem zelniku, če lahko rečem, ampak je... Sem to slišala v tej politični skupini od najvišjih predstavnikov, da pač gospod Kacin lobira za to, da bi gospod Cerar, pa največja stranka trenutno v vladi, dobila svojo komisarko. Se vam je zdelo, da je takrat v tistem hipu, da je bila ta nepodpora vaše politične grupacije bolj obremenilna kot nepodpora recimo politične desnice? Za katero je bilo tudi jasno, da obstaja. Dejstvo je, da če bi sama imela podporo slovenske vlade, slovenske države in politične skupine, ki pripadam, to je ALDE, se to, kar se je zgodilo, ne bi zgodilo. Lahko pogledamo primere drugih komisarjev, ki so pravzaprav imeli še bistveno več problemov. Španskega, madžarskega, ampak ker je za njimi stala država, ker je za njimi stala politična skupina, so komisari. No, pa zakaj se je to zgodilo? Nek razlog vendar mora obstajati. Zakaj? Sama ne podpora ob tem, da je na kocki toliko, kot sami pravite. To bo mogoče... Imate sami odgovor? Zakaj doma nisem imela podpore težko? Jaz mislim, da... tako kot sem prej povedala, niti mediji, niti politiki v Sloveniji niso znali oceniti, kaj ta položaj za našo državo pravzaprav pomeni. Vsi so se osredotočali na to, da bo moja služba v Bruslju, vkolikor jo dobim, zelo dobro plačana. V enem mediju so šli celo tako daleč, da so zračunali, da bom, ko neham mandat, in ko mi bo začela pripadati pokojnina 20 let v pokoju in koliko bom z vsem tem zaslužila. Danes, ko imamo drugo slovensko komisarko, se nihče več ne ukvarja s tem, koliko bo zaslužila, kakšne privilegije bo imela, ampak tako je prav. Vsi komisarji v Evropski komisiji so plačani enako, tudi slovenski. Lahko se nam zdi to preveč, lahko se komu zdi premalo, ampak to je tako in mislim, da je v Sloveniji, pa zdaj ne govorim o politiki, ampak mogoče v javnosti bila to tista največja ovira. Sem pa nekako, bom rekla, pričakovala, da pa, ko je gospod Juncker povedal, kaj je namenil meni in seveda s tem tudi Sloveniji, da se bo vsaj znotraj politike ta zgodba končala. No pa se ni. Sedanji predsednik vlade, kako gledate na njegovo vlogo pri tem, recimo, tedanjem sesuvanju Alenke Bratušek? Imajo prav nekateri komentatorji, opazovalci, ki pravijo, da je v bistvu ves čas predvsem čakal, kako bo Alenka Bratušek padla, da bo na njeno mesto postavil svojo kandidatko? Ja, jaz sem vedno bolj prepričana v to in ne samo v to. Prepričana sem, da
pa tudi po bruseljskih hodnikih se je to govorilo že kakšen dan pred mojim zaslišanjem, je pač s pomočjo gospoda Kacina prišel v stik z to politično skupino. To je sicer liberalna skupina. Jaz ne vem, če je stranka Mira Cerarja že sploh zaprosila, da bi bili člani te politične grupacije v Evropskem parlamentu. Oni so si pa očitno zaželeli, da bi slovenski komisar oziroma komisarka bil iz stranke, ki v tem trenutku vodi vlado. No, ampak v tistem času, naprimer, predno ste se odločili, kaj boste storili. Verjetno je pa vendarle prihajal iz Slovenije tudi nek pozitiven glas, nekdo, ki vas je budril, ki je rekel, ustrajajte, Alenka Bratušek, poskušajte vendarle doseči to, zaradi česar ste sploh šli v Bruselj. Kdo so bili ti ljudje, ki so vam pomagali, da bi se odločili, da ostanete? Ne, predvsem, tako kot sem povedala že na začetku, si zelo sam v tej zgodbi, kot ti pravzaprav celotna politika v državi obrne hrbet. Tako da to je na nek način žalostno dejstvo, ker sem imela občutek, da se res vse skozi dogaja to samo zato, da meni, da Alenki ne bi uspelo. Ni pomembno, kaj država zgubi, pomembno je, da ne uspe Alenki. To je potrebno preprečiti. Ne glede na škodo, ki se bo s tem naredila državi. Sem pa presenečena pravzaprav zdaj, ko zdaj dobivam maile, klice, SMS-e s podporo ljudi, navadnih državljanov, da kaj takega, kar se je dogajalo meni, je pa res nedopustno. Poklical me je gospod član Partizanskega pevskega zbora in se mi opravičeval za to, kar sem poslušala v Bruslju in na zaslišanju, kar sem na njihovem koncertu prepevala. Take stvari me pa res ganejo. No, ampak med tistimi ljudmi, ki pa so vas na koncu pustili samo, kot sami pravite, ne, zanima me, nad kom ste najbolj razočarani. In dovolite, da ugibam za začetek. Je med ljudmi, ki so vas najbolj razočarali, recimo vaš minister Židan in stranka SD, obstajajo ljudje, ki so bili v času vašega mandata kot vaše sence. Ne nehno z vami, ne nehno pri vas, ko ste se pa sami znašli v stiski, pa ni bilo nikjer nikogar, kar ste sami potrdili. Predvsem sem se v politiki, pa to ni povezano samo s komisarsko zgodbo, naučila, da dan pred volitvami je nekaj, dan po volitvah je pa nekaj druga. In ja, marsikater moj takrat politični partner me je razočaral, pa še enkrat ne, ali pa še najmanj zaradi komisarske zgodbe. Torej, to moje ugibanje o ministru Židanju kar pravo. Pa ni samo minister Židan, konec koncev tudi minister Rjavec. Ih je pa nekaj, ki so ne glede na vse, tudi z teh dveh političnih strank me podpirali, budrili in tudi zdaj najdejo lepo besedo zame. No, kaj pa me zanima minister Virant. Minister Virant je v času, ko ste prevzeli sestavljene vlade, dejal, če bo vse, kar uspe Alenki Bratušek, to, da prekine to nevladje, potem je naredila veliko. Potem pa v času, ko je vlada debatirala o vaši kandidaturi in tako naprej zapustil vse. Ja. Kako danes gledate na? Kar mi je žal, ne? Ker če se s tem ni strinjal, bi on lahko bil tisti, ki bi na vladi predlagal glasovanje o tem in potem bi res glasovali, za razliko od zdaj, ko na vladi nismo o ničemer glasovali, ker se pač na vladi sprejemajo odločitve več ali manj brez glasovanja, razen, če katerikoli minister zahteva glasovanje. In gospod Virant bi to lahko naredil, pa je takrat sejo zapustil in pravzaprav od takrat sploh nisem govorila z njim. Kateri minister vam je bil po načinu dela najbližji? Težko bi rekla, kateri minister mi je bil po načinu dela najbližji. Dejstvo pa je, da sva zaradi problemov, s katerimi se je država soočala, in smo jih morali reševati, bil minister Čufer tist, s katerim sva največ in jaz mislim, da tudi zelo dobro sodelovala. No, ampak tudi vajno sodelovanje je obremenila neka zgodba,
Vi ste prava oseba, da odgovorite na to vprašanje. Gre seveda za SD-jevo članico, ki je brez izkušenj, ampak res brez izkušenj, postala ženska, ki nenadoma za veliko denarja dela v ameriški, torej medameriški banki. Je bila to zgodba ministra Čufarja ali je bila to zgodba katerega drugega ministra? Ne, minister Čufar se je odločil, kot se je odločil. Pravzaprav sem mu sama postavljala enaka vprašanja, kot sem jih potem brala v medijih. On je zagotavljal, da izpolnjuje pogoje, ki jih mora izpolnjevati in pravzaprav ne samo v tem primeru, ampak v vseh kadrovskih odločitvah sem stala za svojimi ministricami in ministri in se v njihove odločitve, vkolikor so mi obrazložili, zakaj gre, nisem utikala in tako je bilo tudi v tem primeru. Se vam je dostikrat zgodilo, da ste morali razumeti svoje koalicijske partnerje in njihove potrebe v tem smislu, ali kadrovanju, ali katere druge. V resnici ste sami nosili za njo odgovornost. Potem, ko se je pa izkazalo, da je bila poteza slaba, ste bili seveda tudi sami, ko ste bili krivi za napačno potezo. Ja. Je bilo tega veliko, recimo? Pa jaz mislim, da ni bilo tega v času, ko sem vodila vlado, prav veliko. Ampak je to odgovornost šefov, če lahko tako rečem, oziroma v mojem primeru predsednice vlade. Seveda nosim odgovornost za vse odločitve, ampak ministrom in ministricam sem zaupala. Če jim ne bi zaupala, ne bi bili ministri oziroma ministrice v moji vladi. Se zaradi katere od teh zgodb vendarle spominjate svojega vodenja vlade z Grenkobo, recimo? Kaj zdaj prevlada, ko gledate nazaj? Pa pravzaprav, če gledam nazaj, se s kadrovskimi problemi in težavami, če spustim zdravstveni resor, kjer res nismo imeli najbolj, ali pa nisem imela najbolj srečne roke pri izbiri ministra in ministrice v moji vladi, se teh kadrovskih težav ali pa problemov ne spominjam kot nekaj, kar bi zaznamovalo mojo vlado. Spominjam se predvsem, je tudi čas bil tak, da smo se največ ukvarjali z javnofinančnimi problemi in sanacijo bank, da je tudi tam bilo potrebno veliko pogovorov, veliko obrazložitev, da smo lahko stvari sprejemali soglasno, kar smo jih in ponosna sem na to, da smo veliko večino odločitev v moji vladi sprejemali soglasno, brez glasovanja. No, gledajte, ko je današnji predsednik komisije Juncker izbiral svojo ekipo, je verjetno na vas gledal kot na političarko iz Slovenije, torej žensko, vemo, potrebajo ženske kvote, ampak hkrati uspešno političarko, ki je ustavila poglabljanje recesije, ki je pospešila gospodarsko rast, to so bili njemu verjetno takrat zelo pomembni kazalci. Ampak, če pa gledamo Vaš ugled v slovenski javnosti, mislim, da je o tem nedavno pisal Gregor Repovž, je pa, vam pa javnost, slovenska javnost tega nikakor ne želi priznati. Zakaj menite, imate v slovenski javnosti v bistvu tako malo podpore ali pa uživate tako malo priznanja za to, kar ste naredili? Glejte, najprej so rezultat te naše nove stranke, govorimo o zavezništvu, ne, po volitvah predstavljali kot poraz. Ob tem, ko so stranke z dolgoletno tradicijo, Slovenska ljudska stranka izpadla iz parlamenta, socialni demokrati dobili komaj nekaj več kot odstotek, več glasov kot mi. Skratka, jaz sem prepričana, da rezultat, ki smo ga dosegli na volitvah, je za novo stranko, ob tem, da je predsednica predtem vodila vlado zaradi teh ukrepov, ki smo jih morali sprejemati in seveda niso priljubljeni pri ljudeh, dobila tudi marsikakšno črno piko, prepričana, da je ta rezultat, ki smo ga naredili, dober. In prav tako sem prepričana, da bodo ljudje čez čas spoznali, da smo v tem letu in pol naše vlade za državo in tudi za njih naredili veliko in da
bodo rezultati, ker številke že to kažejo, bodo rezultati našega dela vidni tudi v prihodnosti. Če pa moraš sprejemati ukrepe, ki niso priljubljeni in dejstvo je, da v teh časih smo jih morali mi in jih bo morala tudi ta, pa mogoče še kakšna naslednja vlada sprejemati, da to težko pričakuješ od ljudi, da ti bodo ploskali in rekli bravo. Ampak, ko bodo ugotovili, da so to stvari, ki jih je bilo treba narediti in da smo ob tem še vedno Slovenijo ohranili kot socialno državo, kar mogoče ob drugačnem scenariju, če bi kdo drug v naši državi določil ukrepe, ne bi bilo, Slovenija ne bi bila več socialna država, mogoče bodo ljudje takrat ugotovili, da smo delali res v dobro njih. Se vam zdi, da je mogoče ta negotovost javnosti, glede tega, kaj nas je mislil Alenki Bratušek, morda tudi posledica včasih populistične in nenačelne politike, ki ste jo vodili? Recimo, če razmišljamo o času pred izrednimi volitvami. Takrat ste uprizarjali tiste dramatične tiskovne konference pred vlado, na kateri ste nasprotovali prodaji Mercatorja. Ko ste bili pa v vladi, ste bili pa vedno previdno tiho, ko je prišlo do Mercatorja. No, jaz sem še vedno prepričana, da vlada ni mogla preprečiti prodaje Mercatorja, ker jo je ena druga vlada, se pravi vlada Janeza Janše leta 2005, če se ne motim. Ampak to ni bilo moje vprašanje. Mercator prodala. Se pravi, vlada ni imela vpliva na prodajo. Prav pa se mi je zdelo in pred volitvami in tudi, ko sem bila predsednica vlade, da zahtevamo, da nam povejo, kakšne pogoje prodajalci, to so bile pa takrat večinsko slovenske banke, kakšne pogoje zahtevajo od kupcev. To je bilo, ko sem bila predsednica vlade, to je bilo pred volitvami in enako bom delovala zdaj kot poslanka. Tako da jaz mislim, da nisem imela posebej populističnih nastopov, tudi ko govorimo o prodaji premoženja, je moj edini razmislek takrat šel v smer, da vkolikor gospod Cerar, ki je na predvolilnih soočenjih govoril, da se Telekoma ne sme prodati, da ta paket 15 podjetij ni pravi, da pač ima možnost, da če resnično to, kar je takrat govoril ljudem pred volitvami, misli realizirati, naj to možnost ima. To je vse. Zdaj se je očitno odločil, da bo vse pustil tako, kot je bilo. No, takrat, tik pred volitvami, smo videli nekoliko drugačno Alenko Bratušek kot do predvolilne kampanje. Naenkrat, kot da bi vam svetovalci svetovali, postanite nekoliko bolj napadalni, nekoliko bolj agresivni na soočenih. Takrat ste, če se namotim, tudi zamenjali svetovalce, ki so pomagali oblikovati to vašo novo medijsko podobo. Se vam je to obrestovalo in ste zaradi tega prišli v parlament? Ali ste zaradi tega vendarle dobili nekoliko manj, kot bi kot predsednica vlade pričakovali? To je stvar za kakšnega političnega analitika, mogoče za ljudi. Jaz sem pravzaprav prepričana, da se nisem veliko spremenila. Ne od moje opozicijske drže, ko sem bila opozicijska poslanka, do predsednice vlade, niti v predvolilnem času, ampak tudi v predvolilnem času se mi je zdelo prav, da se ljudem predstavijo neke določene konkretne stvari, ki jih takrat od zdajšnjega predsednika vlade pravzaprav nismo slišali. To je bil moj namen, da povemo konkretno, kaj lahko ljudje od koga pričakujejo. Tako da sama sem prepričana, da se nisem prav zelo spreminjala skozi te zadnji dve leti. No, nekateri pravijo, da se je pravzaprav vaš medijski obrat ali pa morda celo vaš medijski padec, čeprav mi ni všeč ta beseda, začel s trenutkom, ko ste se nekako sprli z nekimi vplivnimi lobističnimi skupinami v Sloveniji, konkretno govorimo o krožku Francija Zavrla, in da se je takrat pač stvar začela spreminjati, vse več je bilo negativnih člankov, zelo kritičnih člankov. Do tistega trenutka pa so vas ali pa mediji pravzaprav zelo narahlo obravnavali. Je kaj resnice na tem? Ne vem, zdaj, ko ste vi to povedala, pravzaprav razmišljam, nisem ne
posebna prijateljica gospoda Zavrla, tako da ne vem tudi, kdaj bi se skregala, se zelo, zelo slabo poznava. Je pa dejstvo, da seveda mediji lahko zelo pripomorete k takšni ali drugačni podobi. Jaz sem prepričana, da me niste obravnavali prav nič v rokavicah od samega začetka. Res je, da sem, ko sem prevzela vlado, bila pravzaprav velika politična neznanka, tudi za medije, tudi za ljudi. Pravzaprav niso vedeli, kaj lahko pričakujejo od mene, kako, če sploh bomo uspeli. Ampak tako kot sem rekla, jaz sem na to, kar smo naredili, ne sama, kar smo naredili z ekipo, kar smo naredili s prejšnjo koalicijo, ponosna in prepričana, da bo čas pokazal, da smo delali prave stvari. No, ko smo pri medijih, mediji so vas vendarle obravnavali na drugačen način, kot bi obravnavali, ne vem, kakega vašega moškega kolega. Šteli so vam poljube, šteli so vam centimetre na krilu, šteli so vam vzorčke na krilu, torbicah in tako naprej, pa se ne spomnimo, da bi kdaj si toliko ogledovali kravate, aktovke ali pa kakšne oguljene podplate slovenskih politikov, ne? Kako ste to sprejemali? To je verjetno tudi za žensko na tako pomembnem položaju in vsak dan ni dan, Alenke Bratušek, ne? Mora biti tudi verjetno težko. Pa ne bom rekla, da je težko. Kaže pa nek odnos do žensk v politiki, pa verjetno še kje. Govorim medijev in slovenske javnosti. Mogoče se tudi zaradi takšnega odnosa manj žensk, kot bi se sicer odloča za vstop v politiko. Konec koncev tudi to, da sem bila prva predsednica vlade v naši mladi državi, na kar sem seveda ponosna, kaže na to, da je ta svet vsaj v naši državi še vedno bolj moški kot ženski, pa ne samo v naši državi. Ne. Na evropskih svetih nas je od 28 kolegov in kolegic, ki smo bili skupaj za mizo, smo bile samo tri ženske. Tako da očitno je ta prostor na nek način še vedno rezerviran za moške, ampak tudi zato, saj jaz tako zdaj gledam na to, ker se ženske tudi zaradi takšnih stvari, kot ste jih omenjali, da se javnost ukvarja s tem, a imam dvakrat oblečen isti kostim, a je vzorček tak, a pašajo čevlji skupaj z krilom. Ženske mogoče to težje prenašajo, moškim pa glede na odnos, ki ga imajo, do njih sploh ni potrebno tega prenašati. Ampak jaz upam, da sem pokazala vsem Slovenkam, da tudi ženske zmoremo, da zmoremo dobro in da ne bom ostala edina predsednica vlade. Ko se zdaj spominjate nazaj tiste zgodbe vašega političnega spopada z Zoranom Jankovićem, ki je seveda pripeljal do tega, da je se zgodil konec vaše vlade, vam je kaj bolj jasno, kaj je gospod Janković takrat pravzaprav hotel? Vam je kaj bolj jasno ozadje zgodbe, ki se je potem odvijala? Zakaj? Ta zgodba, bom rekla, me je pa resnično prizadela. Jaz pravzaprav od tistega 25. aprila z gospodom Jankovićem nisem več govorila. To bo vprašanje za njega. Očitno je tako v stranki kot v vladi želel imeti vpliv, ki ga pa, če sem bila jaz predsednica vlade in vodila to stranko, pač ni imel, ker jaz nisem človek, ki bi dovolila, da z mano nekdo upravlja od zade in bi samo zato, ker je to eminentna funkcija, stala v ospredju. Sem pač delovala tako, kot mislim, da je bilo prav, povedala stvari in nisem dovolila, da bi z mano, pa konec koncev tudi preko naše poslanske skupine v državnem zboru, takšni ali pa drugačni vplivi prihajali naprej. Potem, ko ste ustanovili torej stranko Zavezništvo Alenke Bratušek, se je že zelo kmalu začela odvijati cela ta komisarska zgodba in
torej vaši načrti za odhod v Bruselj, vse to najbrž ni povzročilo zelo veliko navdušenja ali pa začetnega optimizma med članstvom v stranki, ki pravzaprav šele nastaja. Je veliko zamer med ljudmi, ki se morda počutijo, da ste jih pustili na cedilu, ker ste ustanovili stranko, potem pa takoj začeli razmišljati o Bruslju. Zdaj, najprej bom tukaj še enkrat povedala, da se zato nisem odločila sama. Govorim za to komisarsko pot. Smo se odločili skupaj v vodstvo stranke, res pa nismo to, bom rekla, z vsem članstvom preverjali. Ne vem, kako se bo znotraj stranke, kako se bodo stvari obrnile. Jaz nikakor stranke ne želim in ne bom imela za talca. Če bodo člani mislili, da je prav, da poiščemo novo vodstvo, jaz nimam res nobenega problema s tem in predvsem mislim, da se bomo v kratkem pogovorili najprej tudi o rezultatih, ki smo ga dosegli na državnozborskih volitvah in tudi o tej komisarski zgodbi in pogledali, kako naprej. Prepričana sem, da ta stranka ima prihodnost. Pravzaprav sem bila sama proti temu, da stranka v svojem imenu nosi moje ime, že od vsega začetka, ampak smo pač takrat potem skupaj ocenili, da malo pred volitvami je zaradi prepoznavnosti dobro, tako da že takrat smo se dogovorili, da bomo po državnozborskih volitvah ime spremenili. Tako kot sem napovedala, v kratkem bomo sklicali organe stranke, se pogovorili tako o novem imenu, o poti naprej, tudi o programu in naših zavezah do ljudi, kaj v državnem zboru podpirati in vsem tem bodo naši člani lahko zelo na glas govorili. Zakaj pravzaprav niste v vladi Mira Cerarja? Mislim, da je to vprašanje za gospoda Cerarja, ker so se pravzaprav v stranki Mira Cerarja odločili tako. Jaz sem še vedno prepričana, da sta programa naše in njihove stranke pravzaprav najbolj podobna. Sem pa na nek način žalostna ali pa razočarana, ker eden od ključnih razlogov, tako sem jaz razumela kar nekaj pogovorov z gospodom Cerarjem, ki sva jih imela takrat v tistem času dogovarjanja, en ta ključna točka, ne, zaradi česar oni pravijo, da mi nismo bili najbolj primerni, je to, da ne bi v naši stranki imeli vpliv ljudje iz pretekle politike. Zato je bil zelo konkreten? Ne, ni bil zelo konkreten, ampak zato me je pa ta zgodba z gospodom Kacinom še toliko bolj prizadela. Ampak pravzaprav so zdaj v tisti stranki, ali pa je gospod Cerar pokazal, kdo ima povezave z ljudmi iz pretekle politike. Pa sama ocenjujem, da se kot politik ali pa tudi kot človek moraš pogovarjati z več ljudmi. Tudi s takimi, ki imajo veliko političnih izkušenj. Slišati jih, poslušati njihove nasvete, odločiš se pa na koncu sam. Je bil nekdani predsednik Milan Kučan eden od vaših svetovalcev? Ljudi, ki ste ga poslušali? Težko rečem, da je bil eden od mojih svetovalcev. Je pa bivši predsednik, gospod Kučan, človek, ki ga zelo cenim. Kar nekajkrat sem z njim govorila, ampak tako kot sem povedala, nekaj so pogovori, nekaj so nasveti, odločitve so pa potem tvoje. Tako se mi zdi, da je prav ne samo v politiki, ampak tudi v življenju na takšen način delati. Kaj pa sedanji predsednik Borut Pahor, kako ste pa z njim sodelovala? Takrat v tisti poletni vročici, ko ste pač izgubili na kongresu Pozitivne Slovenije, takrat je sam dejal, ne morem razpisati volitev, dokler Alenka Bratušek ne odstopi. Ko ste odstopili in s tem v bistvu očitno presenetili večino političnih opazovalcev in samih politikov, je pa dejal, da ste vi krivi, ker so volitve sredi pač poletnega časa. Pravzaprav je bila moja prva pot po tem kongresu Pozitivne Slovenije, prav pot do predsednika republike.
kjer sem mu povedala, da niti moji koalicijski partneri, to je bila pravzaprav njihova zahteva, da Zoran Janković ne sedi z nami za mizo od vsega začetka in tudi po tem kongresu. Povedala sem mu, kaj nameravam. Povedala sem mu, da tudi razmišljam, da zato, da volitve ne bi bile sredi poletja, ker sem se zavedala tega, da razmišljam o tem, da bi odstopila nekako z odlogom. Skratka, da bi napovedala odstop, ampak bom rekla, odstopim septembra. In on mi je na tem najinem pogovoru to odsvetoval. Svetoval mi je, da ne grem po zaupnico v državni zbor. Ne vem, kako bi se zgodba zaupnico končala, ampak danes sem prepričana, da bi tisto zaupnico dobila. Tudi poslanska skupina, ki je ostala kot Pozitivna Slovenija, sem prepričana, da bi me takrat podprla, ampak to bi bila šele agonija te oziroma takratne vlade. Zato nisem šla po zaupnico in zato sem se odločila, da po razpletu, ki se je zgodil, pač odstopim, ker se mi je zdelo to dejanje takrat najbolj higienično, moralno, etično, kakorkoli to razumete. Res sem pa razmišljala o tem, da bi odstopila z odlogom. Torej, na svet ni bil. Seveda sem se sama odločila za to, to je spet tisto, kar sem prej govorila, ampak predsednik države je predsednik države, pa ne bom zdaj rekla, da sem upoštevala njegov nasvet, odločila sem se, kakor sem se odločila. Volitve so bile takrat, ko so bile, zdaj je to za nami. Nič za nazaj ne bi spreminjala, še vedno bi ustrajala, da gremo na kongres, še vedno bi ustrajala, da če želim voditi vlado, jo moram voditi sama, ne z nekom iz ozadja. Samo vedno, ko to pravite, zveni, kot da je niste v resnici. Do takrat sem jo. Potem, ko so pa želje in pritiski postali preveliki, sem se pač odločila, kot sem se. In zato, ker sem jo vodila sama, se je zgodilo, kar se je zgodilo. Ko vas takole gledamo na posnetkih z raznih srečanj, evropskih, svetovnih srečanj in tako naprej, tako deluje, kot da ste si z Angelami Merkel pa z Baracki Obame, kot da ste si vsi na ti. Kada recimo tako vas posnetek ujame, ko se nekaj pogovarjate, o čem takrat ste govorili? So bili to, ne vem, vsakdanje običajne vljudnosti ali so to konkretni pogovori? Je DDV ali izmenjava receptov? Ne, ni izmenjava receptov. Tudi takrat ob robu, ko še stojimo, pa se pogovarjamo, se veliko krat pogovarjamo o vsebini. Predvsem na začetku moje poti kot predsednica vlade sem pravzaprav na vsakem tem srečanju razlagala majhne korake, ki smo jih naredili na poti okrevanja, na poti ohranjanja suverenosti, rečem sama. So pa vmes tudi kakšne, bom rekla, kakšne druge ali pa drugačne stvari s kolegom, ki sva na večeri večkrat sedela skupaj, to je gospod Orban, sva naprimer kar par besed rekla o nogometu. On je bil včasih nogometaš, moj sin je nogometaš, tako da sva si imela kar kaj povedati o tem. Ko ste se v Walesu slikali z ameriškim predsednikom Barackom Obamo, kako si politik uredi tako od fotografiranja? Poznamo zelo veliko slovenskih politikov, ki so naredili marsikaj, da bi prišli do srečanja z Barackom Obamo. Kako ste vi to uspeli očitno tako mimo grede in še on se je očitno zabaval, ker je bilo to jasno s fotografije? Popolnoma preprosto, zato ker smo tam sami predsedniki. Ni bilo potrebno nobenega posebnega prigovarjanja. Gospodu Rjavcu sem celo povedala, da sem ga povabila v najlepšo državo na svetu, tako da upam, da si je zapomnil, da je to Slovenija. Ni obljubil, da pride, je pa rekel, da bo razmislil o tem. Veste, na koncu smo vsi samo ljudje. Pa naj bo Barack Obama, naj bo Angela Merkel, naj bo kdorkoli. Vsi smo samo ljudje. Se je Alenka Bratušek dogovorila za kako novo službo v Bruslju? Veliko se zdaj govori o tem, da glede na negotovo prihodnost vaše stranke in tako naprej, da si boste verjetno iskali kako novo službo, nove izzive.
To sem pravzaprav prebrala spet v slovenskih medijih. Še preden sem od te kandidature odstopila, nisem si uredila nobene nove službe, ne pogovarjam se, razmišljam o tem, ali sploh ostati v politiki, ampak tako kot sem povedala, se bomo najprej znotraj stranke dogovorili, kako in kaj. Zaenkrat sem poslanka in bom to svoje delo opravljala odgovorno, tako kot sem ga tudi takrat, dokler nisem postala predsednica vlade. Imate zdaj bistveno manj znancev in prijateljev kot na vrhuncu politične moči? Jaz mislim, da ne. Se pravzaprav tudi takrat, ko sem bila predsednica vlade, na nek način svojega kroga prijateljev nisem ne vem kako širila. Sem pa vesela, ko me tudi po teh, kar priznam, težkih dnevih bruseljskih za mano, pokličajo tudi še zdaj predsedniki vlad evropskih držav in se pogovarjajo z mano. Še dve vprašanji imam za konec intervjuja. Eden je seveda ta, da me zanima, kako gledate na Slovenijo kot nacijo. Kje smo v tem trenutku? Je še vedno nevarnost, da bi tam spomladi enkrat prišla evropska trojka? Ugibanje o tem nikakor ne zamrejo. In seveda drugo vprašanje, kako dolgo lahko obstane ta vlada? Sprašujem vas zato, ker ste sodelovali z vsemi koalicijskimi partnerji, s katerimi mora zdaj sodelovati Miro Cerar. Bom začela s tem zadnjim. Jaz želim, da ta vlada obstane in to cel mandat. To sem povedala pravzaprav vsem zdajšnjim koalicijskim partnerjem. Slovenija ne more imeti vsake dve leti ali pa še pogosteje volitev, ker je to slabo za državo. In zato bomo tudi mi v parlamentu, ne glede na to, da smo v opoziciji, podpirali stvari, ki jih je v naši državi treba narediti. In potrebne so določene spremembe. Tako da jaz jim želim resnično, da ta vlada traja celoten mandat. In tudi gospodu Cerarju, ko sva imela primo predajo, sem povedala, da tako kot sama nisem imela možnosti, da mi spodrsne, če lahko rečem temu tako. Skratka, če bi mi bili neuspešni, bi že bila trojka v naši državi. In kakorkoli kdo lahko to razume kot nekaj dobrega, jaz mislim, da je to zelo, zelo slabo za državo. Nekdo drug diktira tempo, kaj in kako bo s tvojo državo. Zato jaz govorim, da je to izguba suverenosti. In enako sem povedala na zaslišanju, ki sem ga imela v Evropskem parlamentu, ker tam so nekateri poslanci razlagali to kot največjo ali pa najboljšo rešitev. Prepričana sem, da država mora znati sama rešiti svoje probleme. In tako kot sama nisem imela možnosti, da mi spodrsne, tako tudi gospod Cerar nima možnosti, da mu spodrsne. Postavili smo Slovenijo nazaj v prave tirnice. Po tej poti je treba nadaljevati. Je pa res, da lahko zelo hitro pridemo nazaj v položaj, v katerem smo bili marca, februarja leta 2013. Jaz si tega ne želim. Jaz želim, da tej vladi uspe, da naredi prave stvari in da bo Slovenija pokazala, da znamo sami voditi svojo državo in reševati svoje probleme. Torej, evropska trojka, vendarle upate, to ni stvar, ki bi se je morali v tem hipu resno bati? Jaz, kot zdaj bom rekla, ne poznam stvari zdaj zelo od blizu, ampak kot lahko berem v tem trenutku iz medijev, ne kot gledam ceno, po kateri se zadolžuje naša država, tudi ne. Še vedno smo pod 3%, tako da jaz upam in želim, da tega scenarija v naši državi ne bo. Hvala lepa za ta pogovor. Hvala tudi vam.